najuspešneje in najpogosteje odstranimo odvečno maščobo na trebuhu, na nogah in na bokih. Pri tem posegu odstranimo 2 do 3 litre maščobe in s tem seveda tudi preoblikujemo telo. V primeru, da je na trebuhu ostala tudi odvečna koža, striasta koža, pa je seveda sam poseg potrebno kombinirati z apteroplastiko. Ker je sam postopek neboleč, saj se ga opravlja v splošni anesteziji, po posegu ni hujših bolečin, je pa potrebno 4 do 6 tednov nositi kompresijsko oblačilo. Zadnico lahko oblikujemo na 2 načina. Prvi način je oblikovanje zadnice z vstavitvijo vsadkov. Ti so nekoliko čvrstejši in trpežnejši od vsadkov, ki se jih uporablja za povečavo prsi. Ob tem pa se dobi nekoliko čvrstejšo zadnico. Vstavi pa se jih z zelo preprostim rezom med zadnicami. Druga možnost pa je uporaba lastne maščobe, ki se jo pridobi za liposukcijo. To isto maščobo pa se na to uporabi za povečanje zadnice. Zadnica pa je v tem primeru nekoliko mehkejša. Po posegu je potrebno imeti nameščeno kompresijsko oblačilo, to velja za oba primera. 2 do 3 tedne pa se tudi odsvetuje prekomerno sedenje na zadnici in ležanje na hrbtu.